Občino Brežice so včeraj državni sekretarji obvestili o začetku postavljanja ovir na zeleni meji. Namen ovir je predvsem začasne narave in naj bi predvsem bil za usmerjanje beguncev na določene zbirne točke. Seveda to pomeni samo to, da bo s tem naši občani imeli večjo varnost in pa seveda tudi to, da begunci enostavno ne bojo več mogli tavati po poljih, ampak bojo lahko šli samo skozi kontrolirane točke. Prav tako pa prav, da povemo, da z postavitvijo ograje niso motene nobene aktivnosti v naši občini oziroma v Dobovi. Mejni prehodi so odprti in življenje, kar se tiče same postavitve ograje, ne vpliva na delovanje in pa poslovanje tako naših podjetnikov in pa normalnega življenja v občini Brežice.